V torek 29. januarja so poslanci in poslanke državnega zbora na četrti redni seji aktualnega sklica obravnavali predlog obtožbe predsednika vlade Marjana Šarca pred ustavnim sodiščem zaradi kršitev zakona in ustave. Predlog sta decembra lani vložili poslanski skupini Slovenske demokratske stranke in Slovenske nacionalne stranke. V dveh opozicijskih strankah premijeju očitajo nezakonito in neustavno delovanje ter opustitev dolžnega ravnanja. Predlagana ustavna obtožba se nanaša na zakon o organizaciji in financiranju vzgoje in izobraževanja, skrajšano ZOFI, ter na odločbo ustavnega sodišča iz decembra 2014, ki že peto leto zapored ostaja neudejanjena. Ustavno sodišče je takrat odločilo, da je en stavek 86. člena ZOFI v delu, ki se nanaša na javno veljavne programe osnovnošolskega izobraževanja, v neskladju z ustavo. Sodišče je državnemu zboru naložilo, da mora ugotovljeno protiustavnost odpraviti v roku enega leta. Tega vlada Mira Cerarja v štirih letih mandata ni storila, aktualna Šarčeva vlada pa obljublja, da bo protiustavnost odpravljena do konca marca tega leta. V Slovenski demokratski stranki so v obravnavo že večkrat vložili predlog novele ZOFI, s katero bi bila protiustavnost odpravljena, vendar je koalicija predlog vsakič zavrnila. V strankah predlagateljicah trdijo, da predsednik vlade zavestno ne spoštuje pravno-ustavnega reda. Premijer pa na očitke med drugim odgovarja, da je večina 5 glasov proti 4 ustavnih sodnikov v tem primeru labava. Vabljeni k ogledu pregleda sicer več kot 8 ur dolge razprave. Ustavno sodišče je po slovenski pravni terminologiji neodvisen in avtonomen državni organ, ki izvršuje ustavno sodno presojo. Je najvišji organ sodne oblasti za varstvo človekovih pravic in temeljnih svoboščin državi ter varuh ustavnosti in zakonitosti. Odločbe ustavnega sodišča so obvezne. Po izvolitvi za predsednika vlade Republike Slovenije dne 17. avgusta lanskega leta je Marjan Šarec prisegel. Citiram, da bom spoštoval ustavni red, da bom ravnal po svoji vesti in vsemi svojimi močmi deloval za blaginjo Slovenije. Pa je predsednik vlade že na enem izmed prvih zakonov v tej proceduri padel na izpitu. Na soočenju kandidatov za predsednika Republike Slovenije je v studiu RTV Slovenija 9. novembra leta 2017 glede financiranja zasebnih osnovnih šol povedal, da je treba vse sodbe spoštovati in če je ustavno sodišče reklo, da moramo to uresničiti, moramo uresničiti, če hočemo dati signal, da spoštujemo sodišča. Pa je prišel v državni zbor zakon in predsednik vlade je izdal mnenje, kjer pravi, da zakona koalicijski partnerji v obliki poslancev ne bodo podprli. Gospa Jadranka Sodat, v pravni državi se sploh ne bi smelo zastaviti vprašanje, ali se bo zakonodajalec na odločbo ustavnega sodišča odzval v roku. Pravočasni odziv je namreč, tako Sodatova, za državni zbor in vlado kot predlagateljica zakonov ustavna obveznost in odgovornost, rok za odziv pa vedno dovolj dolg. A Marjan Šarec je očitno nad ustavnim sodiščem. Gospod Mozetič, eden od bivših predsednikov ustavnega sodišča. Politika odlaga odločbe ustavnega sodišča, ker se z njimi ne strinje. Da je naš zakon, ki smo ga vložili v državni zbor, torej zakon o organizaciji in financiranju vzgoje in izobraževanja, prava in edina pravna pot reševanje odločbe ustavnega sodišča je napovedala že zakonodajna pravna služba državnega zbora, ki je zapisala, zaradi spoštovanja načela pravne države in ustavnosti položaja ustavnega sodišča, katerega odločitve so za zakonodajalca zavezujoče, je glede na rok, ki je stekel 9.1.2016, ugotovljeno protiustavnost treba odpraviti čim prej. Neizvršitev odločbe ustavnega sodišča namreč pomeni kršitev 2. člena in 2. odstavka 3. člena ustave, na kar je ustavno sodišče že večkrat opozorilo. In zapiše, menimo, da predlog zakon odpravlja v odločbi ugotovljeno neskladje z 2. odstavkom 57. člena
ustave. Imeli smo zakon, ki je odpravljal kršitev ustavnega reda. In imamo Ustavo Republike Slovenije. In vse, kar je in kar želimo predlagatelji, poslanska skupina SDS in pa poslanska skupina SNS, da predsednik vlade spoštuje ustavni red Republike Slovenije. Danes smo se zbrali tukaj v hramu demokracije, da bi obravnavali darilo, ki sem ga prejel s strani stranke SDS v obliki ustavne obtožbe. Meni in še komu se sicer to zdi nerazumno dejanje, a že zdavnaj sem obupal nad poskusi razumevanja vaših besed in dejanj. Še vedno sem prepričan, da je sodbe in ustavne odločbe treba spoštovati. A pri meni ne gre zgolj za besede, pač pa tudi za dejanja. Naj se vrnem k svojim besedam o spoštovanju sodb, na katere me večkrat spomnite. Vlada jih bo spoštovala. Tudi to o financiranju zasebnih osnovnih šol. Prepričan sem, da je javno šolstvo svojo univerzalno dostopnostjo pomemben element družbe, celo preveč pomemben, da bi ga prepustili izključno trgu. Slovenske javne šole so dobre. Ne govorim na pamet, pač pa to kažejo rezultati mednarodnih raziskav. In še glede samega predloga ustavne obtožbe. Spoštovani poslanci SDS, vaša vnema vlaganja je glede na nikakršen izkupiček pravzaprav neverjetna. Če se ne bi zavedal, da ste institut tudi tokrat že četrtič uporabili zgolj za promocijo svoje ideologije, bi vam celo utegnil svetovati, da ga uporabljajte redkeje in bolj izbrano, ker ga boste sicer razvrednotili, če ga že niste. Vsakokrat doslej ste svoj predlog ustavne obtožbe uprli na temo, s katero ste želeli samo eno, in to je razdvajati javnost. Pri mojem predhodniku Miru Cerarju v januarju 2018 je šlo za sirskega begunca Ahmada Šamija. Pri nekdanjem predsedniku republike Danilu Türku v marcu 2010 vas je zbodlo odlikovanje nekdanjega sekretarja za notranje zadeve Tomaža Ertla, za katerega ste dejali, da je simbol kršenja človekovih pravic. Kakšno sprenevedanje, to je vse, kar bom rekel. Pravzaprav me preseneča, da ob tej vaši tenkočutnosti predloga za ustavno obtožbo niste vložili ustavne obtožbe proti sebi. Ali interpelirali svojih ministrov oziroma kar celotne vlade, kar ste iz opozicije prav vešče počeli. Mogoče je čas, da se začnete ukvarjati s svojimi problemi in jih ne prikrivate z napadi name, ki ne želim nič drugega, kakor delati. Lahko me napadate, žalite, mi očitate zraven še krivdo vsaj za razpad Demosa leta 92 v Dolskem. Lahko me poskušate predstavljati kot del ne vem kakšne elite, ki uničuje državo. Lahko tvitate do onemoglosti in naprej s pravimi ali lažnimi profili, če vas to sprošča. Vedno ste trdili svoje, če so bila dejstva drugačna. Če so bila drugačna, toliko slabše za dejstva. Zakaj vam je nerodno priznati, da ste bili člani Zveze komunistov? To veste vi. Čudno pa je, da meni, ki sem zvezdo nosil samo na pionirski čepici v prvem razredu, očitate komunistično doktrino. Veste, tudi jaz znam pogrevati zgodovino, ne samo vi. Ampak bodi dovolj, ker se s tem ne mislim ukvarjati. Želim vam vse dobro na vaši nadaljnji poti, vzroke za neuspešno sestavljanje vlade pa iščite v svojih vrstah. Hvala. Hvala, predsednik vlade, za vašo pojasnilo. S tem prehajamo na predstavitev stališč poslanskih skupin. Vladna koalicija s predsednikom vlade na čelu je popustila desnici in pristala na izenačenje financiranja privatnih in javnih osnovnih šol ter na ta način odprla vrata privatizaciji in elitizaciji izobraževanja. No, za razliko od liberalnega mencanja in kompromisarstva z desnico, se Levica javnemu šolstvu, ki lahko edino zagotavlja kakovostno, vsem dostopno izobraževanje, ne bo nikoli odrekla. Kot smo socialisti že ničkolikokrat povedali.
Če želimo odpraviti ugotovljeno neustavnost in hkrati potegniti jasno ločnico med zasebnimi in javnimi osnovnimi šolami ter vzpostaviti ustrezen način njihovega financiranja, moramo nedvoumno in brezpogojno spremeniti 57. člen ustave. In pri tem trdno vztrajamo na stališču, da ne bo šlo za nedopusten poseg z namenom izigravanja ustavnega sodišča, ampak za spreminjanje ustave, po katerem je treba poseči za zagotavljanje javnega interesa. Dokaz, da je nedvoumen zapis 57. člena ustave potreben, sta ravno nasprotujoči si razsodbi ustavnega sodišča glede financiranja javnih in zasebnih šol iz javnih sredstev. V prvi razsodbi, tisti, ki datira še v leto 2001, se je ustavno sodišče soglasno izreklo, da veljavna zakonska ureditev ni v nasprotju z ustavo. Potem pa leta 2014 isto ustavno sodišče z minimalno večino odloči, da je neenako financiranje javnih veljavnih programov protiustavno. V obrazložitvah odločitve iz leta 2014 ustavno sodišče samo ugotavlja, da je leta 2001 že presodilo, da neenako financiranje osnovnih šol ni v neskladju z ustavo. Ampak pri tem utemeljuje, da se je odločitev iz leta 2001 navezovala na zasebno šolstvo kot celoto, nova odločitev pa naj bi se navezovala samo na osnovne šole. Ker so osnovne šole velik del te celote, je seveda taka argumentacija logično nevzdržna, en velik tomato, tomato, potato, potate. Hkrati je iz razvojnega vidika prav kakovostno in dostopno javno šolstvo infrastruktura izhoda iz periferne nerazvitosti, kamor nas je privedla ravno privatizacija z vdorom zasebnega interesa v področje javnega interesa, strukturnimi reformami in tako naprej, in pod katero se podpisujejo vse zadnje vlade brez ene same izjeme. Zato v Levici zavračamo tezo, da je 100-odstotno financiranje javno veljavnih programov na zasebnih šolah edini način za odpravo neustavnosti, ki jo je leta 2014 ugotovilo ustavno sodišče. Obstaja še en drug način, način, ki to neustavnost odpravi in hkrati zaščiti javno šolstvo. In v Levici bomo podprli samo tega. Zaradi vsega navedenega zavračamo tudi utemeljenost ustavne obtožbe, ki jo predlagata SDS in SNS, in ustavne obtožbe ne bomo podprli. Javni denar, javna šola. Živela. Hvala, gospod poslanec. Spoštovane poslanke, spoštovani poslanci, ni običaj, da se v tem državnem zboru ploska. Hvala. Hvala, predsednik vlade, za vašo pojasnilo. Vladavina prava pomeni, da pravo velja enako za vse, da ni nihče nad zakonom in da, kar je najbolj pomembno, država ne pripada političnim strankam. Kaj šele vladi ali njenemu predsedniku? Če izhajamo iz tega dejstva, potem je popolnoma jasno, da imamo v naši državi več problemov. Ne spoštujemo institucij pravne države, ne spoštujemo pravnomočnih sodb in ne izvršujemo odločb ustavnega sodišča. Oziroma, spoštujemo jih takrat, ko koaliciji to odgovarja. Zakon o organizaciji in financiranju vzgoje in izobraževanja ni edini, ki čaka na dobro voljo in interes državnega zbora, da neskladje odpravi. Vlada Mira Cerarja vsem svojem mandatu tega ni zmogla ali pa ni želela, čeprav je njen predsednik večkrat javno poudaril, da je odločitve Ustavnega sodišča Republike Slovenije potrebno spoštovati. Ta naloga sedaj ostaja novi vladi. Teče že peto leto od objave odločbe Ustavnega sodišča. Mimogrede, državni zbor bi moral ugotovljeno protiustavnost odpraviti v roku enega leta,
od objave te odločbe v Uradnem listu Republike Slovenije. Ustavno sodišče izrecno napiše, da se odločitev ne nanaša na naložbe, investicijsko vzdrževanje in opremo ter da se ne nanaša na posebne vsebine, ki jih ponujajo zasebne osnovne šole, na primer konfesionalni pouk in drugo. Odločba o neskladju z Ustavo Republike Slovenije se nanaša samo in izključno na različno državno financiranje javno veljavnih osnovnošolskih programov v različnih šolah, državnih in zasebnih. Dve odločbi Ustavnega sodišča na dve različni vprašanji, zato se ni pošteno sklicevati na prvo odločbo Ustavnega sodišča. Vlada Marjana Šarca je sicer zadnjemu predlogu novele Zakona o financiranju vzgoje in izobraževanja, ki ga je vložila SDS, nasprotovala, ker naj bi šlo le za delno rešitev in ne za celovite rešitve problematike financiranja javno veljavnih programov šol. Naj ob tem poudarimo, da tudi ustavna odločba govori le o določenem konkretnem neskladju, ki ga je potrebno odpraviti. Zato bi moral biti cilj vlade v prvi vrsti odprava tega neskladja, potem pa bi se lahko lotila še preostalih sprememb in dopolnitev zakona. Dejstvo je, da je odločbe Ustavnega sodišča treba spoštovati. Dejstvo je, da je vlada gospoda Šarca obljubila, da bo spoštovala te odločbe. Ravno tako so obljubili pravzaprav čisto vsi predsedniki in vodje strank, ki so v predvolilnem času obljubljali, da se bodo držali odločitev Ustavnega sodišča in da jih bojo spoštovali. Mi bomo to ustavno obtožbo podprli, navkljub temu, da ne bo uspela. Vendar v Slovenski nacionalni stranki smo šli iz načelnih razlogov v to obtožbo in dali podpis. Tudi zato, da lahko tukaj pred kompletnim gremijem povem, da Ustavno sodišče ni izvršilo vsega tistega, kar ji določa 161. člen slovenske ustave in da je treba marsikaj narediti drugače. Predvsem pa skrajni čas je tudi to, da se preneha s selektivno obravnavo odločb Ustavnega sodišča. Ko je Ustavno sodišče presojalo o obveznem šolstvu in njegovem financiranju, je v resnici v nasprotju s tem, kar ste trdili danes, in to vsi dobro veste, sledilo najbolj plemenitemu možnemu cilju. Hotelo je zagotoviti možnost, da bi tudi otroci iz najbolj revnih družin imeli dostop do najbolj kvalitetnega šolstva, se pravi zasebnega šolstva. Zakaj pravzaprav se tako vpije o javnem zdravstvu, javnem šolstvu in se to zveličuje, kot da je to edino dobra stvar, ne? V praksi, v resnici, vsa zgodovina človeštva dokazuje samo to, da na dolgi rok, na kateremkoli področju družbenega življenja, če hočete do zdravstva, šolstva ali kjerkoli drugje, samo konkurenca garantira razvoj in kvaliteto, ne. Ko pa gre v Sloveniji za zasebno šolstvo, gre to za par procentov. To je tako majhno, da je prav smešno. Ampak se s tem ukvarjajo vsi, kot da gre za ne vem kakšen grozen denar in vse skupaj, ne. 123 milijonov za ilegalne migrante v enem letu, ni problem. Par sto tisočakov, kolikor bi stalo vse to, kar danes govorimo, to je pa strašen problem, ne. Ker je v ozadju vaša ideologija, ne. Ker je v ozadju v resnici za tiste, ki razumejo, za kaj gre, temeljna želja levičarjev, ne, ki govorijo eno in delajo točno nasprotno, da za svoje otroke zagotovijo najboljše možno šolanje, torej zasebno šolstvo, vse ostale pa posiljujejo z javnim šolstvom. Gre za vprašanje, a spoštujemo ustavo kot celoto ali ne. Ne nasprotujemo zasebnim šolam, se pa sprašujemo o tem, kakšen je obseg, vsebina in kvaliteta te stopnje izobrazbe, za katere je predpisana ne samo zakonska, ampak tudi ustavna obveza. Zasebne šole
učence in dijake lahko izbirajo. Javne si tega ne smejo in ne morejo privoščiti. Poslanska skupina Desus navedenega predloga ne bo podprla, saj zanj po našem mnenju ni nobene podlage. Po mnenju predlagatelja je predsednik vlade svojim delovanjem oziroma nedelovanjem, to mu namreč očitajo, kršil najvišji pravni akt v hierarhiji pravnih aktov, Ustavo Republike Slovenije. To naj bi storil s tem, ko sodne odločbe Ustavnega sodišča, ki govori o financiranju osnovnega šolstva, ni uresničil na način, kot si to želi predlagatelj. Pri tem je bila danes že dvakrat omenjena odločitev Državnega zbora oziroma Zakonodajno-pravne službe, ki je v enem od svojih mnenj zapisala, da način uresničitve odločbe Ustavnega sodišča, kot ga zasleduje predlagatelj te ustavne obtožbe, ni edini način, na katerega se omenjena odločba lahko uresniči. To velja tako vsebinsko kot tudi po obliki. Predlagatelj Lisec je danes večkrat bral Ustavo Republike Slovenije, pa mi dovolite, da tudi jaz preberem enega od členov. Gre za tretji, se pravi zelo pomembni člen ustave, drugi odstavek, ki pravi: "V Sloveniji ima oblast ljudstvo. Državljanke in državljani jo izvršujejo neposredno, se pravi na referendumih in z volitvami poslancev po načelu delitve oblasti na zakonodajno, izvršilno in sodno. Vse tri veje oblasti so samostojne in neodvisne. Med njimi velja razmerje check and balances, tako kot v drugih demokratičnih sistemih." To poudarjam zato, ker je ustavne odločbe potrebno spoštovati, nikakor pa to ne pomeni, da je Ustavno sodišče nad zakonodajno vejo oblasti. Zakonodajno vejo oblasti lahko v skladu z ustavo in zakonom zadeve uredi tudi drugače, morda tudi za spremembo ustave. Odločitev o financiranju namreč ne vpliva samo na financiranje osnovnega šolstva, ampak tudi na sam ustroj slovenske družbe. Spodbujanje zasebnih šol z državnim denarjem je po mnenju Stranke Alenke Bratušek uvod v razslojevanje v naši družbi. V naši stranki, Socialni demokrati, ne želimo na tej točki s prstom kazati na nikogar. Pa vendar moramo pošteno povedati, da je velik delež odgovornosti za neizvršitev odločbe Ustavnega sodišča tudi na tako imenovanem desnem delu opozicije in pri ustrajanjem pri popolni izenačitvi financiranja javnih in zasebnih šol kot edini možni rešitvi. Poslanke in poslanci skupine Socialnih demokratov smo in bomo vedno branik koncepta javnega šolstva. Današnji zgodovinsko gledano že peti poskus ustavne obtožbe v Sloveniji kaže, da SDS po neki svoji stari, da ne rečem prežvečeni maniri zlorablja institute, ki jih ponuja naša ustava, naša zakonodaja. Ocenjujemo, da za razliko od nekaterih drugih, da zasebno osnovno šolstvo lahko krepi in bogati šolski prostor, seveda ne more nikakor nadomestiti neke javne mreže, pa vendarle nimamo tako odklonilnega mnenja, kot ga imajo nekateri v tem prostoru. In v tej luči bomo seveda kar se da konstruktivni, zato s tem namenom, da bomo to odločbo realizirali v tem mandatu. Hvala lepa. Za mene in za našo poslansko skupino LMŠ je zelo zaskrbljujoče, da se v Sloveniji ta institut ustavne obtožbe jemlje dokaj lahkotno. Kot sem že rekel, v državah po svetu se ustavna obtožba obravnava še kako resno. Obtožbe proti nosilcem funkcije se pišejo s tresočo roko. Z obtožbo se praviloma strinja tako opozicija kot koalicija ter pravna stroka. Potem potekajo debate. Predlagatelja, se pravi SDS, ni prepričalo niti, da je minister Pikalo decembra lansko leto v tem državnem zboru dal zavezo, da bo ministrstvo pripravilo ustrezno zakonsko rešitev, ki bo upoštevalo ustavno odločbo in o kateri bo odločal državni zbor še pred parlamentarnimi poletnimi počitnicami oziroma do 15. julija in bo ta zakon stopil v veljavo še pred 1. septembra. V LMŠ pa se tudi zavedamo, da ne glede kakšno je naše mnenje o financiranju zasebnega šolstva, da je treba ustavne
odločbe spoštovati. Potrebno jih je spoštovati, to je naša dolžnost in je naša odgovornost. V poslanski skupini smo ustavno obtožbo kljub njeni nesmiselnosti vzeli nadvse resno. Resnično smo želeli pripraviti dosledne odgovore na dokumente SDS-a. Vendar se nam je pri tem hitro zataknilo, saj predlagatelji obtožbe niso navedli jasnih in utemeljenih dejstev, kako naj bi predsednik vlade konkretno kršil zakon in ustavo. Kar me kot državljanko in pravnico najbolj prizadene, to, da v politično-populistične namene zlorabljate institut ustavne obtožbe, ki bi v resnici moral in mogel biti tisto najvišje orodje pri zagotavljanju sistema zavor in ravnovesja. In da bom jasna, prav je, da med različnimi vejami oblasti obstaja sistem zavor in ravnovesja in neki nadzor, ni pa prav, in to ostro obsojam, da se ta možnost nadzora zlorablja za izvrševanje oziroma zlorabo neke moči. In to vi danes delate. Vsi mi bi se mogli in morali zavedati, da je namen ustavne obtožbe varstvo ustavnosti in zakonitosti, ne pa izvajanje neke populistične politike. Predstavnika predlagatelja smo prej lahko slišali, da bodo dokazali kršitve, in nato je naštel nekatere člene ustave. Potem pa dodal, in na drugi strani imamo ustavno odločbo. A to je vse, kar zmorete? V tem konsenzu se mi moramo najprej dogovoriti o definicijah nekaterih pojmov. Kaj je javno in kaj je državno in kaj je zasebno. Tukaj mešamo pojme in to mešamo že kar celi prejšnji mandat. Mi smo v preteklem mandatu, in upam, da to nikoli, res nikoli ne bomo več doživeli, doživeli en brutalni marš na Ustavo Republike Slovenije in brutalni marš na Ustavno sodišče. Ko je želela takratna dvotretjinska večina s spremembo ustave zaobiti odločbo Ustavnega sodišča. To je neverjetno. Pravzaprav je verjetno, ker smo to doživeli. In danes smo slišali o krivični odločbi Ustavnega sodišča ali nekaj takšnega. Ne? Strani Levice smo to zelo jasno slišali. In to magnetogram pomni. Ko začnemo takšne razprave, nimamo več Ustavnega sodišča. Ga ne spoštujemo. Potem je konec. Potem je konec pravne države. Potem je konec z našo ustavo. In takšne razprave bi moral predsedujoči ustaviti. Mislim, da je številka 460. 460 osnovnih šol imamo v Sloveniji, ki so del javnega šolskega, pa osnovnošolskega sistema. Od teh je 6 zasebnih. 6. Ne drži, da je Ustavno sodišče v 2 enakih primerih odločalo različno. No, tu se bomo kar prepričevali, namesto da bi prebrali. 2001, tista odločba se sklicuje na 72. člen Zakona o organizaciji in financiranju vzgoje in izobraževanja. 4. in 3. odstavek. Ne bom tukaj imel bralnih vaj. Ta izpred 4 let pa na 86. člen ta istega zakona. In zdaj nekateri pravijo, ja, to je isto, ne. Čakajte malo, ni isto, ne. Kot rečeno, v Sloveniji je približno 1,2% vseh osnovnih šol zasebnih. 1,2%. Na drugi strani Karavank 10% v Avstriji. 10% zasebnih šol. Še čudno, da tam kaj znajo, ko imajo toliko zasebnih šol. In čeprav v Sloveniji vpis nanje, v zasebne šole, iz leta v leto narašča, se v zasebnih šolah, ki imajo javno veljavni izobraževalni program, šola manj kot 1% osnovnošolcev. Ne? Na Švedskem, znana kot zelo socialna država in tako naprej, na Švedskem v zasebni je v zasebni šoli skoraj vsak
sedmi osnovnošolec. Vsak sedmi. V državi, ki je torej zgled socialne države, se 14% osnovnošolcev šola v to vrstnih, torej zasebni ustanova. Podobno je v Franciji, v Nemčiji in tako naprej. Predlagam ta primerjalni pregled. Tisti, ki govorite, da bo zasebna šola vzpostavila nek elitizem, oprostite, kolegice in kolegi, tukaj je pa pomanjkanje računstva. Oprostite. Ravno v primeru, da bo javnoveljavni program v zasebnih šolah ne bo enako financiran kot v državnih šolah, ravno v tem primeru, torej v primeru te trenutne neustavnosti, se ustvarja elitizem. Zakaj? Zato, ker lahko premožnejši starši pošiljajo tja svoje otroke. Ker je šolnina, imam kopijo računa, lahko tudi 206 evrov na mesec. Strogo za osnovno šolo, recimo, 60 evrov. Pa še za glasbeno 68, pa za prispevek za nadstandard, kar seveda ni problem, kar je nadstandard, je treba plačati. Sam sem imel, čeprav prihajam iz Prekmurja v Ljubljani, kar dva otroka na gimnaziji, jo seveda sem plačeval nadstandard. Ker smo se tako odločili. Jaz sem danes pričakovala strani predsednika vlade, pa tudi koalicije, ravno razpravo o ustavni obtožbi. Ne pa arogantnega ideološkega nastopa v začetku govora. In potem arogantnega nasmihanja ob nastopu opozicijskih poslancev. Ki takšnega od premijeja nisem pričakovala. Ideološko razpravo je odprl sam premije. Ki se ni dotikal v svojem stališču te ustavne obtožbe, navajal kar nekaj neresnic, o katerih bom kasneje tudi govorila, ampak se v svojem govoru, v katerem ste ploskali, dotikal ideoloških tem in temu ste ploskali. Mi smo kot poslanci v SDS predlagali zdaj že, mislim, da petič, no, je bil zdaj zadnji poskus, ne. Naš predlog se ne spreminja. Skozi je isti. Dočim predlog koalicije se ne nehno spreminja. Glejte, zdaj imate dovolj glasov, prej ste imeli dovolj glasov, pa niste tega uspeli rešiti. V drugem odstavku 57. člena Ustave Republike Slovenije piše, da je osnovnošolsko izobraževanje obvezno in se financira iz javnih sredstev. Torej, dolžnost države je v tem primeru jasna. Država je dolžna spoštovati ustavo, ustavno ureditev, dolžna je spoštovati svobodno izbiro izobraževanja in mora ali pa naj bi ustvarila pogoje za pridobitev ustrezne izobrazbe, ne glede torej na okoliščine posameznika. Osnovnošolsko izobraževanje je ustavno obvezno in iz tega sledi tudi, da je ustava zapovedano, da se takšno izobraževanje financira iz javnih sredstev in po odločbi ustavnega sodišča 100%. Financira se izobraževanje. Financira se izobraževalni program. Ne financira se izvajalca. Ko se govori o dveh odločbah ustavnega sodišča 2.1 in 2.14. Že kolega je povedal, če ste si prebrali odločbo ustavnega sodišča iz 2.1, iz leta 2001, vam govori, takrat so presojali in tudi tisti, ki so vložili ustavno presojo, so presojali o 72. členu, takratnem členu, torej v četrtem odstavku 72. člena Zakona o organizaciji in financiranju vzgoje in izobraževanja in se nanaša seveda na izvajanje, po domače povedano, da bodo vsi vedeli, verskih vsebin v javnih šolah. In v ničemer ne govori o financiranju, le v delu, ko pravi, da se tiste stvari, ki oziroma vsebine, ki zasledujejo interese zasebnih šol, ne financirajo oziroma niso vključene v javno veljavne programe. Ne smejo biti vključene. Tudi to je bilo predsednik vlade, ne govorimo o tem, da se izvajalci
financirajo 100%, ker se ne in se ne smejo. Po ZOFIju se zasebne šole oziroma materialni stroški in investicijski stroški financirajo zasebnik sam, torej tisti, ki je ustanovitelj. V javnih šolah, torej šolah, ki jih financira država zdaj že 100%, se tudi to financira iz državnih sredstev. Torej, ne govorimo o popolni izenačitvi, ne govorimo o financiranju izvajalca, govorimo o financiranju izobraževalnega programa. Še nekaj moram pa glede na izvajanje poslanske skupine oziroma v stališču, ko je bilo rečeno, da zasebne šole nimajo otrok s posebnimi potrebami. Glejte, tudi takšne stvari, dajte se prej prepričati. V zasebnih šolah imajo otroke s posebnimi potrebami, imajo otroke z... Poglejte si, pa ne da bi karkoli, ampak Valdorfska šola je cela na tem, da so to otroci s posebnimi potrebami, ne v smislu hendikepa, ampak tega, da pač želijo drugačen pristop v izobraževanju, torej imajo neke posebne potrebe, mogoče eni so bolj likovni, eni ne vem, v glavnem na tem gradijo, torej takšne izjave, glejte, imajo otroke slabovidne, imajo otroke z odločbami, tako da delujejo popolnoma enako kot te, ki jih vi imenujete in opevane javne šole. In premijer, ko je pa potem še to, ne, da v zasebnih šolah ne morejo biti otroci finančno oziroma socialno ogroženih družin. Jaz se, če bi jih pa financirali 100%, imeli te otroci večje možnosti. Večje možnosti, da se takšno šolo vključijo. Tako pa ne. Zato, ker vi pravite, mislim, ne bomo jim financirali, morajo starši sami. In premijer je danes dejal, da ne želi imeti, kot je del elitnih šol, elitizma se ne želi iti, da noče, da bi bili boljši učitelji delali v zasebnih šolah, da noče, da bi bile zasebne šole boljše, nočem elitizma. O čem to premijer govori? O čem to govori? Se bojite konkurence? Nočem, da bi bile zasebne šole boljše. Jaz hočem, da bi bile vse šole boljše. Ali je to zasebna, ali je to javna šola, vse se en. Očitati opoziciji, da zlorablja institute, kot so ustavna obtožba, interpelacija, vsi sam to nam ostane, druga ne želite slišati. In kako lahko izrabiš nekaj, zlorabiš celo, no, zlorabiš nekaj, kar ti je dano kot opoziciji, da lahko uporabiš. Na odločbo ustavnega sodišča, še enkrat, je potrebno spoštovati, ne glede na to 9-0, 5-4 glasovanje, zmaga je zmaga, pravijo, ne? Tudi v nogometu to tisti vete. Odločba je, dejte jo rešiti čim prej v dobro slovenskega šolstva. Dejansko nam kratite dragoceni čas, ki bi ga lahko porabili za kaj pametnega narediti. Res je, jaz nisem hodil, da pojasnim, res nisem hodil na FDV, imam srednjo lesarsko šolo, ja, tudi z gospo Godec se verjetno ne bi dobro razumela, ker uči fiziko, jaz sem imel pa ravno tam popravne. Imel sem pa tudi angleščino 5, pa slovenščino 5, pa še kaj, tako da nisem bil čista ničla, vendarle ne, če mi fizika ni šla, ne, ali pa me niti ni zanimala, ker ste me z vaše stranke velikokrat podcenjevali oziroma ste se delali, norčevali iz mene na osebni ravni, a ne, češ, da nič ne vem, da nič ne znam, da sem nesposoben, sem pa sestavil vlado, vi je pač niste. Pa tudi, če bom zdajle padel ta hip, sem jo sestavil, pa sem lahko ponosen na to, pa mi ne more tega nobeden vzeti. Kot rečeno, kot drugo varianto, če ne bi bil sprejet na AGRFT, bi vpisal FDV, tako kot vi. Danes sem vesel, da nisem. Veste, igralski poklic ali pa karkoli takega pomeni, da tudi, ko imaš smrt v družini, čez 15 minut sedeš v avto in greš na oder. Skratka, svoje delo jemlješ resno. Tudi, če mislite, da se ti smejijo v dvorani, da je to hec, pa ni, veste, ni. Je potrebno tudi se pripraviti, je potrebno svoje delo jemati resno in tako ga jemljem tudi danes kot predsednik vlade. In sem ponosen na to, ja, gospod Grims, vi kar zmigujte, sej vi ste že od leta 96 ali koliko v tem državnem zboru, jaz sem pa pač vmes zamenjal nekaj različnih
področij delovanja in na to sem ponosen. Bolje, kot pa da bi 20 let bil tukaj ali pa 30 let vodil eno in isto stranko, recimo. Ne? Če vam vsega drugega zmanjka, pa se potem sklicujete, kako sem jaz v prejšnjem življenju, v prejšnjem poklicu afne guncev. Ampak ni tako. Tudi to je treba znati. Vsako stvar na tem svetu je treba znati. 5-4. Se pravi, 4 ustavni sodniki so menili drugače. In to je, kot bi rekli naši južni bratje, labavo za moje pojme. Ne? Vsaj se je treba vprašati. Ampak vas to seveda ne bo zanimalo in boste spet začeli potvarjati. Kdaj se začne neka resna politika? Prvič, ko stopiš onkraj samega sebe, ko se ne ukvarjaš zgolj s tem, kaj tebe prizadeva, in seveda drugič, ko nekoga, ki ima nasprotne poglede, ki nasprotno misli kot ti, spoštuješ. In se na takšen način tudi vedeš do njega. Ne bom rekel, da se tudi jaz zdaj nisem neprimerno vedel, že večkrat sem pa rekel, da 99% tega, na kar nisem ponosen in kar sem počel v državnem zboru, sem se naučil od SDS-a. Tako pač enostavno je. Mi smo politiki, ampak kljub temu smo profesionalci, ne? Smo nekaj končali, ne? Ko se bomo pogovarjali o tem lepem furnirju, ko je potrebno to dvorano malo prenoviti, bo kolega Šarec lahko tudi o tem kaj povedal. Govorimo o nespoštovanju 57. člena ustave in številnih drugih. 57. člen ustave v drugem odstavku pravi, osnovnošolsko izobraževanje je obvezno in se financira iz javnih sredstev. Je obvezno in se financira iz javnih sredstev. In od številnih osnovnošolskih programov, ki v 99% potekajo v javnih inštitucijah, kjer so ustanoviteljice lokalne skupnosti, jih je samo 1% tistih, ki potekajo, izobraževanje poteka v zasebni sferi. 6 šol je takih in od 6 šol ima 1 celo priznano 100% financiranje trenutno. Mislim, da gre za Waldorfski program, ker se je vmes pač zakonodaja spreminjala. Torej, ni dvoma o tem, da je odločba ustavnega sodišča, ki govori o tem, da je potrebno te stvari izenačiti, da morajo imeti vsi otroci, ne glede na to, kje se šolajo in kje se izvajajo javno veljavni programi, enake izhodiščne možnosti. Mimo grede, tudi če pride do te uresničitve odločbe ustavnega sodišča, kar bi že moralo priti, popolne izenačitve ne bo. Pa ne v tem smislu, kot govori premier Šarec, ki je v uvodnem delu povedal, vse itak zasebne šole so v boljšem, mislim, da je uporabil celo izraz, privilegiranem položaju, ker tam se plačuje šolnina. A res? Kdo pa plača prostore? Kdo zagotovi sredstva za učilnice? Kdo zagotovi sredstva za opremo? Kjer v 99% javnih šol ta sredstva zagotavlja občine oziroma država. In glejte, govorimo o 300 tisoč evrih. O 300 tisoč evrih, ki bi uredil ta problem, o nekem banalnem znesku. Na drugi strani se je v slabem mesecu dni našla rešitev za problem tako imenovanih izbrisanih, kjer se je odločba ustavnega sodišča zgodila oziroma uredila v mesecu dni, gre za desetine milijonov evrov. Tukaj pa govorimo o nekem relativno majhnem znesku, ki ne predstavlja nobene težave za državo. Govorimo o tem, da je že nekaj let protiustavnost, da je ta protiustavnost vsem pred očmi. Še več, premier Šarec se te protiustavnosti zaveda, že vsaj od leta 2017, ko je kandidiral za predsednika države, in kljub temu se danes spreneveda, kako ne nosi odgovornosti za kršitev ustavnega reda. In danes mi v tem državnem zboru ne govorimo o tem, da bomo predsednika vlade obtožili protiustavnega ali nezakonitega ravnanja. Ne. Danes govorimo o tem, ali bomo sprožili postopek, da ustavno sodišče o tem odloči. O tem govorimo. Danes premier Šarec pričakuje, da ga boste zaščitili, to boste tudi storili. In ko nekateri govorijo o tem, kako je itak brezpredmetna ta ustavna obtožba? Kaj se vendar Slovenska demokratska stranka in Slovenska nacionalna stranka gre, ko to sproža? Sej že vnaprej veste, da nimate dovolj glasov. Ja, seveda vemo. Če bi imeli dovolj glasov, gospe in gospodje, o tem danes ne bi tukaj debatirali.
Ta država bi bila v polnem teku, ker bi vladal nekdo drugi, oziroma če bi imeli dovolj glasov in bi vladal gospod Šarec, pa bi kljub temu imeli dovolj glasov, bi ta zakon spremenili. In nobene debate ne bi bilo potrebno o tem, ali naj predsednika vlade gospoda Šarca pred ustavnim sodiščem obtožimo, da ne spoštuje ustavnega reda Republike Slovenije. Nobene debate. Ampak to ni odgovornost nas, ki smo postavili gospodu predsedniku ogledalo, pač pa vas, ki ste zavračali rešitve, ki bi ta problem uredile, in ki boste danes zavrnili možnost, da o tem, ali je gospod Šarec v tem smislu kriv ali nedolžen, presodi ustavno sodišče. Nekaj je bilo tudi besed okrog tega, ko smo itak tukaj v parlamentu mi odgovorni, ne predsednik vlade, za to, da stvari niso uresničene. Smo odgovorni, vendar tisti, ki odločate, ste odgovorni, kajti tisti, ki nimamo večine, ne moremo prevzeti te odgovornosti. In kaj se zgodi s tistimi, ki so v preteklosti delovali in odločali v nasprotju z ustavnim redom in v nasprotju z ustavo in zakoni, ste videli. Ustava ne predvideva, da bi bilo možno poslance obtožiti pred ustavnim sodiščem. Je pa ljudstvo tisto, ki nas izbira in ki je v 3 letih izbrisalo politično stranko, ki ni spoštovala ustavnega reda, ki je delovala v nasprotju s tem in sprejemala čudne odločitve. Danes pa smo tukaj zato, da preizkusimo, ali ima premier Šarec dovolj poguma in reče: gospodje, imam čisto vest, izglasujte, naj o moji krivdi odloči ustavno sodišče. Rekli ste tudi, kolikokrat bom še slišal očitke na moje prejšnje delo, ampak v uvodnem nagovoru ste se precej ukvarjali s preteklim delom nekoga drugega. V razpravi je bilo rečeno, da izenačujemo, da želimo izenačiti javne in zasebne šole. Tega ne želimo, ker se to tudi ne da. Vsake imajo svoje značilnosti in posebnosti, pač pa želimo izenačiti sofinanciranje javnega programa v javnih in zasebnih šolah, ker to zahteva ustava in tudi ustavno sodišče v svoji odločbi. Očitate nam, da zlorabljamo resen inštitut, kot je ustavna obtožba, da je nedopustna in tako naprej. Torej, ustava nam dopušča, da lahko vložimo ustavno tožbo. V 119. členu predsednika vlade ali ministre lahko državni zbor pred ustavnim sodiščem obtoži kršitve ustave in zakonov, storjene pri upravljanju njihovih funkcij. Torej, predlagam, da ne slišimo več, da ni dopustno in da je zloraba in tako naprej. To nam omogoča ustava in naredili smo to, kar nam omogoča ustava. Tudi se mi zdi mal pretirano, da nam nas podučujete, da lahko vložimo interpelacijo ali pa ne vem kaj. Ja, vse vemo, kaj lahko naredimo. In tokrat smo se odločili za to in to je naša legitimna pravica. Kolegica je naštela nekaj ustavnih obtožb, ki jih Janševa vlada ni uresničila. Mene so učili, da se zgleduje po boljših, a ne? Saj vi ste boljši, boste pa to naredili, a ne, tako kot je treba. Poleg tega kolegica pravi, imate visoko podporo vlade, ankete kažejo super, ne vem kakšno podporo vse. Kaj ima to veze z vsem skupaj? Rekli ste celo, da smo ustavno obtožbo vložili zato, ker nas je strah, ker imate tako dobro podporo. Halo, mi smo to vložili 21. decembra. Takrat ni bilo nobenih anket, kjer bi LMŠ celo prehitela SDS, ne? No, zdaj je spet padla malo nazaj, ker so videli, da 7 odstotnih točk je pa le malo prehudo, da se vsi temu smejejo, ampak kakorkoli, ne? In iskreno rečeno, nekoliko smo preveč optimistično upali, da do te razprave ne bo prišlo, ker to obtožbo bi mi umaknili, če bi vi vmes predlagali obljubljeni zakon. Pa ga niste. Zdaj, ko ljudje slišijo zakon, mislijo, da je to, bom rekel, taka knjiga. Gre za en sam stavek. Če imate več rešitev za isti problem, potem predložite več stavkov, pa se bo izbiralo. Ta stavek je bil obljubljen doslej 5-krat. Zdaj, ustavna odločba je stara 5 let. Mi smo prvič, potem ko vlada tega ni storila, predlagali zakonodajni predlog z njeno uresničitvijo 24. februarja 2015. Vlada je takrat obljubila oziroma vladna koalicija, ki je zakon seveda zavrnila, obljubila, da bodo takoj predlagali sistemsko rešitev. Pa je ni bilo.
Zato smo slabo leto kasneje predlog ponovili. Spet je bil zavrnjen. Potem smo mi čez pol leta predlog ponovili. Pa so spet zavrnili in spet so obljubili sistemsko rešitev, ki je ni bilo. Potem smo leta ta predlog ponovili še leta 2016, pa februarja 2017. In vedno ste ga zavrnili in vedno ste obljubili sistemsko rešitev. Ne? Potem smo predlog vložili še oktobra lani. Državni zbor, ta državni zbor tega sklica je predlog obravnaval 20. decembra in ste ga zavrnili in spet ste obljubili v najkrajšem času sistemsko rešitev. Ne, danes so se ti datumi nekoliko konkretizirali. Minister obljublja zakon do konca marca. Sprejetje do poletnih počitnic in uveljavitev 1. septembra. Zdaj, če vi resno mislili s tem, bi od takrat, ko smo mi ustavno obtožbo vložili, pa do danes ta stavek že vložili. Zdaj, kolegice in kolegi so že citirali ta primer zakona oziroma ustavne odločbe glede izbrisanih, ne, s kakšno vnemo je ta koalicija uresničila ustavno odločbo o odškodnini za izbrisane, ki je težka čez 50 milijonov evrov. V istem času, ko je težko najti 250 tisoč evrov za ostale odškodnine za slepe otroke, za starše slepih otrok, ali ko je takšen problem zdaj že 5 let, 300 tisoč evrov za enakopravno financiranje vseh šol v Sloveniji, tako da se preneha delitev otrok na prvo in drugo razredno. Glejte, 50 milijonov evrov za odškodnine za izbrisanje na podlagi odločbe istega ustavnega sodišča čez noč. Ne. Ko gre pa za Slovence in za slovenske državljane, je pa tak problem. Petič razpravljamo o tem. Šestič pravzaprav. Ne. Dejstvo je, da je ustavna obtožba v naših razmerah res inštrument predvsem opozicije. Vendar, tako kot je bilo že povedano, če bi opozicija imela zadosti glasov, bi zakon sprejela. In zato v teh takih primerih je dejstvo, da mora koalicija poskrbeti, da se tako zakon kot ustava spoštuje in sprejme primerna regulativa. Mi lahko na nek način na to samo opozarjamo, vendar glede na to, da na 5 opozoril in 5 zaobljub strani koalicije in rekel, ministerske ekipe, ki je praktično v veliki meri enaka, ni prišlo do uresničitve, je na nek način logično, da se uporabi tudi tist inštrument, ki je še na voljo in s tem opozori ne nazadnje vse državljane na to kršito, po drugi strani pa verjetno tudi kakšno javnost, ki to spremlja iz tujine in zato tudi razumem bolečino predsednika vlade, ki je v uvodnem nagovoru precej stvari zelo žolčno izpostavil in se spustil celo v nek politični obračun z nami, čeprav ne vem, kje je najdel vse te izkaznice Zveze komunistov, ker po moje, vsaj moje, pa od moje kolegice Eve je težko, kje je najdel, tako da jaz se tam noter ne prepoznam in tudi nisem pričakoval od premijeja, da se bo spustil na ta nivo, kajti njegovi nastopi do sedaj so se nekako uravnotežili in je bil vedno osredotočen na problem, glede na to, da nikoli do zdaj pač ustavna obtožba ni dobila večine, verjetno tudi v tem trenutku je to utopično verjeti, da bo kdo se premislil, vendar opozorili smo na problem, mislim, da je tudi glede na reakcije nekaterih koalicijskih poslancev, predvsem pa predsednika vlade, ta zadeva sigurno problematična za vlado in se tega zavedajo in verjamem, da bo to vseeno koristilo v smeri, da se v zelo kratkem času pripravi ta predlog zakona, ki bo to neustavnost, ki jo imamo že dolgo časa na mizi, dejansko odpravil.
se strinjam, da za vse v tej državi niste odgovorni vi, saj ne nazadnje ste res malokrat vladali. Hvala lepa, zahvaljujem se tudi vsem poslankam in poslancem za vzdržljivost, pa se vidimo še ob kakšni drugi priložnosti. Verjamem, da bo še priložnost in da nam boste kdaj lahko tudi kaj upravičenega očitali. Tega pa ne trdim, da ne. In zato ste tudi, imate to vlogo opozicije. Take prispevke, kot smo ga pa danes videli tukaj s to ustavno tožbo, tega pa res si nihče ne želi, ker je res samo izguba časa. Hvala lepa. 119. člen ustave je zelo jasen. Predsednika vlade se lahko pred ustavnim sodiščem obtoži kršitve ustave in zakonov. To smo danes predlagatelji skušali dokazati. Torej, da predsednik vlade zavestno krši pravna načela v naši državi, da predsednik vlade zavestno krši človekove pravice in ne spoštuje ustave. V odgovor pa smo dobili pavšalne ene in iste odgovore s strani predsednika vlade in strani njegovih poslanskih kolegov iz koalicije. Prvi je bil ta, da zlorabljamo institut. Če res zlorabljamo institut, naj to odloči ustavno sodišče, ne pa parlamentarna večina, ki se želi postaviti v vlogo ustavnega sodišča. Namesto resne razprave smo poslušali ideologijo o javnem in zasebnem. Poslušali smo o tem, kako imajo urejen institut ustavne obtožbe v drugih državah, in skušali ste zavajati slovensko javnost tem, da obstajajo z tega področja dve isti odločbi ustavnega sodišča. To ne drži. Skratka, Slovenija je še vedno v neustavnem položaju zaradi zavestnega nedelovanja predsednika vlade. V poslanski skupini SDS pričakujemo te rešitve, hkrati pa napovedujemo, če do prvega septembra ne bo sprejet in uveljavljen zakon o organizaciji in financiranju vzgoje in izobraževanja na način, kot ga določa odločba ustavnega sodišča, bomo zoper predsednika vlade, gospoda Marjana Šarca, vložili novo ustavno obtožbo kršenja človekovih pravic in pa pravnih norm v Republiki Sloveniji. Z ustavno obtožbo so predlagateljicah SDS in SNS predlagali, naj državni zbor ustavnemu sodišču predlaga, da ugotovi, da je premier Šarec kršil zakon o vladi in več členov ustave, ter da mu preneha funkcija predsednika vlade. Z 29 glasovi za in 53 proti državni zbor predlagane ustavne obtožbe ni podprl.